Torej, moraš narediti drugačne, osupljive, originalne in neverjetne obleke za 1, 2, 3, 4, 5 plus zase 6 ponijev? In to kot blisk? Oh, ja, bi. Govoriš tako, kot da bo to tako težko. Nitkica, s tabo se zašijem. Iskrici, to obliko za preliv tabu. Poskrbim, da risi pristoji. Barbara iz Montera je, o ja! Poskrbim, da za njo bo ulita. Ris pa po naboku bo nosila. Iskra to oblekico. Sem ter tja, s metrom se izmerim. In za vrat bom pisila krakulčke ji. Naj bo res popolna ta podoba, tudi če okrasko noče ne. So podrobnosti pomembne res, tule bo prav lepa silhueta. To je javina nova oblika. Šibilstvo zabavno je, za roziko roza bo. Za sončico živahno, nikaj barov in oblik, ali to elegantno? Vihravo, ampak očrljivo. Kavalin uhu, kaj ni preprosto za umret. Zadek pa za punko se zapne in dodam še nekaj magije. Tudi če bočno bo letela, Maurica bo zdaj imela res mega oblekico. Kuškam se, režem zdaj in tako šivam kaj. Nitka sem, nitka tja, kus po kus, to je to. Je res užitek za me. No, zvezde na mojem pasu morajo biti tehnično natančne. Orion ima 3 zvezde na svojem pasu, ne 4. Šivam zdaj, hitro kakor zmorem. A zaman, zdi se mi, da čas prehitro gre. Tudi če želim vse popolno, moram jih končati do večera. Rozik je barva usiljiva, čakaj da vidiš na svetlobi. Zdaj šivam skupaj. Se ti ne zdi, da bi ta obleka bolj izražala mene z nekaj lizinkami? Ne mislim. Baloni? No. Naredi! Uro za uro, še enkrat vse. Zdaj šivam jih skupaj, z veliko napora. Sončica, zvezdala si mi roke. Maurica, kaj si mislila? Moj bog, časa bo zmanjkalo. Ne pozabi, javi na cunje. Ni enostavno, vsak ima sto želja. Vedno nove spremembe, ampak najbolj pomembna je prva ideja. To zvezdje je veliki pes, ne mali. Francuska visoka moda, prosim. In če bo dež, gamaše! Več balonov! Ne, to je preveč balonov! Več sladkari! Ne sladkari! Oh, živim! Zastavice! Zastavice? Za čigavo obliko gre? Torej zastavice. Kaj? Mi ne boš tudi ti rekla, kaj spremeniti? Ne, hočem samo, da bo moja obleka kul. Ti barva ni všeč? Barva je v redu, samo naj bo še bolj kul. Ti oblika ni všeč. Oblika je v redu, samo naredi vso obliko še bolj kul. Za 20% bolj kul. Vedno se težko je odločiti. Kar poznamo, nam je bolj všeč. Našla boš najboljši stil za nas. Poskrbila, da bo vse lepo. Tudi če bo kar precej zahtevno, pazi, da ne bo preveč drago. Niti misliti o podražitvi. Veste, da je vse v predstavitvi. Kočko se režem zdaj in tako šivam kaj. Nitka sem, nitka tja, kos po kos, to je to. Je res užitek za me. Opal, to so najbolj grozne oblike, kar sem jih taj naredila.